удобно се уседемо. Запремо очи и се умиримо. Začnemo mirno in globoko dihati. Ponavljamo globoke vdihe in izdihe. Vdihnemo v trebuh, napolnimo prsni koš in vse do najvišjih pljučnih mešičkov. Nato osvobajajoče izdihnemo. Naredimo nekaj takih počasnih in globokih vdihov in izdihov, ki znotraj nas plujejo kot veter. Sprostimo se. Umirimo vse misli in se osredotočimo nase. Vsi zvoki iz okolice in vse misli preprosto izginejo. Kot bi jih odnesel veter. Prepustimo se glasbi. Vzela nas bo s seboj v kraljestvo narave. Tja, kjer imamo vse odgovore, vso moč in vso ljubezen. Tja, kjer smo mi zares mi. Neskončna duša, večno povezana z vsem stvarstvom. Začutimo toplo sapo, ki nam poboža obraz. Nežen veter se nam zaplete v lase. In opazimo, kako nad nami jadrajo ptice. Povabijo nas, da poletimo z njimi. Podarijo nam svojo sposobnost letenja, da nam pokažejo svobodo in moč pogleda na svet in nas same od zgoraj.
pripravimo se na pot navznoter. Kot ena od ptic poletimo v svojo notranjo pokrajino, v svojo prelepo notranjo naravo. Letimo, letimo, svobodno zajadramo. Najprej zaplujemo navznoter in navzdol v globino. Kajti, da lahko poletimo v višave, moramo najprej seči v globino svoje duše. Letimo in se prepuščamo vetru. Popolnoma sproščeni se prepustimo in letimo v svojo notranjost. Vem, da lahko pridem do svojega bistva. Vem, da lahko najdem svoj okus. Vem, da sem lahko vse, kar želim biti. Vem, da lahko uresničim vse svoje potenciale. Pred mano se počasi vse bolj odpira pokrajina, ki me navdaja z mirom in spokojnostjo. Kliče me, naj se ji predam. Naj se predam varnosti moje prelepe notranje pokrajine. Ogledam si jo. Kot ptica imam razgled na celotno pokrajino. Kakšna je? Kaj vidim? Uživam v razgledu in se predam vetru, ki me nosi, in nebu, ki mi ponudi pogled v globino. Dobro si ogledam vsak kotiček te pokrajine. Kaj mi razkriva? Kaj mi razkriva pokrajina, po kateri plujem v globino svoje duše? Kakšna je? Kaj vidim? Kaj čutim? Slišim. Kaj mi šepeta veter? Kaj mi govori moja duša? Kdo je?
kaj si želi, zakaj je prišla sem. Popolnoma se potopim v svoje bistvo. Kdo sem? Kdo sem? Odkot prihajam? Kdo sem? Kam grem? Vprašanja zazvenijo v zraku. In jaz dobro prisluhnem. Odgovori prihajajo. Poslušam in sprejemam odgovore svoje duše. Slišim odgovore svojega srca, ki zašepečejo v vetru. Kdo sem? Kaj sem? Kaj si želim? Kakšne so moje sanje? Poslušam, kaj mi pove srce. Gledam, kaj mi pokaže duša. Čutim, kaj mi želite sporočiti. Popolnoma se prepustim odgovorom. Kako sem lahko vse to, kar v resnici sem? Kako lahko izpolnim svoj namen? Kako lahko okusim svoje sanje? Kako lahko dosežem to, kar si želim? Kateri poti naj stopim? In kako? Razgledam se naokoli. Kaj se mi razkriva? Kaj vidim? Koga vidim? Kaj čutim? Vse in vsakdo, ki se mi razkriva, mi lahko pomaga na moji poti. Z lahkoto prepoznavam vse znake. Jasno vidim vsak kažipot. Razločno slišim svoje vodstvo.
močno čutim nagibe svoje duše. Točno vem, kdo sem. Točno vem, kaj želim. Vem, kaj moram storiti. Vem, kakšen je moj naslednji korak. Vem, da lahko svobodno in odločno stopim na svojo pot. Ker poznam sebe, vem, kam želim iti. Popolnoma se zavedam, kje je moj cilj. Vem, kaj si želim. Vem, kakšen je moj prvi korak. Prepuščam se poti svojega srca. Počasi se začnemo vračati. Naredimo še en globok vdih in izdih. Premaknemo prste na rokah in prste na nogah. Spet se začnemo zavedati prostora in časa, v katerem smo. Vrnemo se nazaj. Pristanemo trdno na svojih nogah. Odpremo oči. In naredimo prvi korak.